Živijo vlog, evo, ravno kar smo se spodili, ura je 10 do 10 in zdaj gremo na zajtrk. Luka Požnel se trenutno tušira, te drugi Luka, Gregornov, pa trenutno nekaj nalaga na računalnik, imaš ti kaj zapovedati za začetek dneva? Posle so zelo udobne, kaj lahko še povem. Nič, zdaj smo se zbudili, pa gremo pogledati, kak zajtrk imajo. Ne, bo prvič jedu zelenjavo danes vedem. Ne, zmotam. To se dobro zgodi. Evo nas, zdaj gremo malo v shopping center po malo hrane, da ne bomo umrli po poti do Jovaskule. Gremo z vlakom, vozimo se 3 urce, tako da bo kar naporno. Tukaj presedemo za vlak Jovaskula. In... En review vlaka, kako se vam je zdaj vlak? Kar nice. Res udoben. Internet je, ne? Vse ima. Internet je, vtičen se so. Ja. Zdaj bi malo pokazal. Čakaj. Ste sedeži so tako lepi. Zelo lepi sedeži. Malo tudi vtičence za telefone. Govorilnica. Evo, že prej smo imeli kar luksus, zdaj pa smo šli prav na tako izolirano sobce, sam za nas. Kliče se working compartment, tako da Gregorna so že pripravil, da bo delo, ne? Vse to. Kaj pa ti? Boš pospal. Boš pospal? Just run away with my darling. We'll get real lost. We'll get real lost again. Just run away with my darling. Naši zaključni postaji, se pravi v Jovaskuli. Ja, bom zdaj povedal. Evo, ko smo prispeli v naš apartma. Tukaj je dnevna soba. Kuhinja. Naša kopalnica, pa pralni stroj. Luka je ta slučajno edita sta video na televiziji. Tukaj pa naša sobica. Imate še dva kaj zapovedati. Razi tega, da je po lepo tukaj. Zelo lušno zadeva, no. Kaj je rečem? Ja, res dobro. No, pa se vidimo pol. Trenutno bomo eno juhico naredili, tako da.